sedmi dan. Tukaj je gostilnica Portillos, ker imajo slavne hotdoge, ki jih še nisem poskusil, ker ni bilo časa. Zdaj pa čakamo na tole zadevo. Big Bus postaja nasproti Hard Rock Cafeja. Prispeli smo na hop on hop off. Big Bus tour. Iščemo Majo, smo že na Big Busu. Dobili smo mapo, kjer se bomo vozili. Muzika je super, na slušalkah. Evo, to je krog. Bravo. Najvišja stavba v Chicagu. Willis Tower, nekoč Sears Tower. Slika so od prvega dne. Hitro minevajo dnevi. Ampak se doma lepo. Millennium Park. Tudi prvi dan. Naš Starbucks prvega dne. Ko je lilo na polno, smo tukaj preživeli skoraj celo uro, če ne več. To je pa hotel, v katerem je bila Maja. Poslovno, pred kolikimi leti? Mnogimi. Naša pizzerija, tam prek. Navy Pier. Spomenik umrne po kolesarju, bogi. Se čustvujem. Na Majo se je odločila splezati. Neka polonica v slogu njenega dizajna današnjega. Kot pa navadi ima vedno tako srečo. Live accessory number 2. Takole, zelo naporno bilo sedeti na avtobusu 2 uri. Sedaj pa si bomo privoščili standardni počitek po našem okusu. In sicer direktno pod John Hancock stavbo, na kateri smo bili pred parimi dnevi. 360 Chicago. Gremo v nove zmage, bi rekla naša Maja. Kje pa je Maja? Kje si Maja? Pomahaj! Evo, tam je Maja. Sledi po hajkovanje, po uličkah Chicaga, kjer je ogromno takih prijetnih kotičkov, kozi, kjer ljudje uživajo in si privoščijo dobro hrano. Urejeno na kvadrat, vse skupaj. Šli smo ponovno do obale. Zelo živahno je tukaj, ponovno kolesarske steze. Malce bomo tukaj raziskovali. Ne vem, kaj bi dal, da imam svoje kolo tukaj. Ja, pač, tak je. Bo prišla kmalo na vrsto. Beba! Zara se slika. Unadzad pa ne vem, ali plava, ali samo
lebdi na vodi. Ta polonica pa je očitno obiskala tudi staro. Oj. Včasih smo rekli, ti kapolonca, prinesi mi sonca. Danes smo na obisku še v Lincoln Parku, ki je malce ven iz centra mesta. Veliko zelenega, veliko zanimivih reči. Zastalim tale, tale deklica Fontana. Številne klopce za posedet. Vsake klopci eno posedilo. The earth has music for those who listen. V vsakem mestu je tak spomenik Garibaldijev. Torej, bilo kuda Garibaldi svuda. Peš se po vsakem mestu da hoditi in veliko videti. Pavilion Bridge. Energy. Lep park. Ja, Katran, tlele prihaja ven. Tam na tem mestu prihaja plin ven. Tam zade pa lepa ptica. Uživa v miru. No, zdaj smo pa šli do tega lepega paviljona. Lepa strukturna zgradba. Takole zgleda pa strani, ta zanimiva zgradba. Lep pogled na mesto Chicago iz severne strani. V manjšem obroku si bomo sedaj privoščili nekaj živalskega. To je Chicago Zoo, ki je brezplačen. Brezplačen. Ugani žival. Pa smo le zagledali ta pravo gorilo. Moving time. A ja, tako, malo si je privošila, ok, sladka. Poluškala. Malo si bo privošila. Bravo. Lačna sem. Pravi gorilica. Hello. Ne gleda lepo, nekaj se je dogaja. Aha. There are more fights. I'll show you the fight. I'm sorry. He's so mean. He's so mean. He's so mean. He's so Dobro, zdaj ne neki. Aha, aha. Kdo vidi, če se pa sprehaja lepo. Gleda pa gorila v primerjavi z nami. Naravna velikost, šapo ima pa toliko večje kot Maja. Nosorogec. Dobar tek nosorogo. Pred dnevi sem tole posnel iz stolpnice Johna Hancocka od daleč. Lincoln poslikava. Vidi se od daleč. In vse tukaj v bližini je posvečeno njemu.
najbolj pa ta park, v katerem smo sedaj bili. Veliko mesto, ima tudi svoje staro mesto, stari del, in to je točno tukaj in ga kar imenujejo po domače Old Town. Tako veliko mesto ima tudi prostor, kjer se kužiki lahko prosto sprehajajo in se predvsem družijo. Ja, zdaj smo se pa odločili, da danes končamo večer tukaj, pa poglejmo, če je vreden tega imena. Hello. Danes časti Ramsey. To je pa Ramseyjeva ekipa, ki se že baše na polno. Opa, Maja dobila celo gluten free hamburger. Upam, da je vreden tega, kar bomo plačali. Eva, komentiraj svoj hamburger. Imenuje se? Gordon Ramsay Hell's Kitchen. Oh, njam. Yeah. Tara, kaj meniš o svoji solati? Slika pove več kot besede. Je pa moj lepotec. Odlično. Uživali smo hrani. Hvala, Ramsay. Nikad kraja.